Živijo, lepo pozdravljeni. Zelo me veseli, da se vam pa danes oglašamo iz terena. Aktivisti Greenpeace smo prisotni na bregu reke Save v Ljubljani, kjer opozarjamo na sporne spremembe zakona o vodah. In kakšne so v bistvu sploh te spremembe? Nov zakon bi olajšal pozidavo priobalnih območij. Takole ob rekah bi lahko potem zrasli razni hoteli, bari, restauracije in zato bi bil ljudem otežen prost dostop do voda. In zaradi vseh teh gradenj bi se povečalo tudi tveganje za onesnaženje naših površinskih pa podzemnih voda, kar bi seveda potem tudi vplivalo na kvaliteto naše pitne vode. In prav zato, da bi vse to preprečili, smo mi danes tukaj in pozivamo ljudi, da se zbirajo podpisi za referendum proti zakonu o vodah. Vsa navodila, kako lahko date podpis, tisti, ki ga še niste, so pa v besedilu v povezavi te objave. In ja, v bistvu čisto na kratko, najbolj sporen je 37. člen novele zakona o vodah. Ta člen dovoljuje gradbene posege na priobalnih zemljiščih, gradbene kakršen je recimo tale tukajle za nami. Na priobalnih pasovih bi se torej lahko gradile recimo tudi ceste. Tam, kjer so ceste, potem vemo, da pridejo tudi parkirišča ali pa različni gradbeni objekti za razne storitvene dejavnosti, ja pa tudi dodatne nove trgovine bi lahko imeli postavljene takole na priobalnih pasovih. Lahko tudi kakšne upravne pa poslovne zgradbe recimo, ali pa ja, hotele, lokale, restauracije. In kot sem rekla, tule za mano vidite je gradbišče, ki smo ga aktivisti Greenpeace začeli postavljati že danes zgodaj zjutraj. Kar greva. In prav prejle omenjeni zakon o vodah je razlog, da smo se tukaj zbrali, da smo postavili simulacijo tegale Vizjakovega nabrežja. Ja, Vizjakovo nabrežje ime je dobilo po okoljskem ministru Andreju Vizjaku, ker predlog tega zakona, za okolje škodljivega zakona, prihaja prav iz okoljskega ministrstva. Zdaj pa si vzamemo kako sekundo in malo prisluhnimo tišini, ker če te spremembe stopijo v veljavo, lahko takole na priobalnih pasovih kmalu začnejo brneti gradbeni stroji. Ja, tale ogromen reklamni pano oziroma reklamo smo tudi v bistvu tukaj postavili in če si v bistvu pogledamo, kaj lahko bi se vse gradilo na priobalnih pasovih. Vidimo cel kup enih avtomobilov parkiranih, gradbeni stroji pa nek gromozanski hotel. In ja, taka pozidana, pobetonirana prihodnost nas v bistvu čaka, ampak ne samo ob reki Savi. Mi smo danes tole lokacijo tukaj izbrali povsem simbolično, bi pa vsi priobalni pasovi jezer, rek in tudi tisto malomorske obale, kar jo imamo, bi lahko bila izpostavljena tem za naravni svet res škodljivim gradnjam, če bi določene določbe tega spornega zakona o vodah zares stopile v veljavo. In ja, prav zato smo mi danes tukaj, da zahtevamo referendum proti temu spornemu zakonu. Res še vedno lahko preprečimo, da se vse te škodljive gradnje ne zgodijo. A ne vemo, da kot državljani pa vseeno imamo v rokah določene demokratične vzvode, da lahko izrazimo nestrinjanja z odločitvami naših politikov. In prav to nasprotovanje in nestrinjanje odločitvam naših politikov je pa povezalo mnoge strokovnjake, gibanja in pa okoljske nevladne organizacije v iniciativo za pitno vodo. In zakaj si prizadeva ta iniciativa? Za razpis referenduma proti zakonu o vodah.
Več informacij si lahko preveriš tudi na spletu na zapitnovodo.si. Podpisi se zbirajo do 25. maja. Vsa navodila, kako lahko pa res pomagaš zaščititi naše pitne vode in oddaš podpis, so na voljo na povezavi v besedilu te objave. Ja, sicer pa mi že celo leto v času mandata te trenutne vlade in okoljskega ministra Andreja Vizjaka spremljamo sistematično rušenje vseh okoljskih standardov v državi. Trenutno je na tapeti zakon o vodah, ampak napovedujejo se pa tudi spremembe zakona o varstvu okolja, pa gradbenega zakona, pa tudi zakona o urejanju prostora. In vsi ti zakoni vsebujejo za okolje in posledično za vsa živa bitja škodljive spremembe. Vlada in pa minister Vizjak nam že celo leto poskušajo prodati njihovo idejo razvoja. In to je razvoj, ki v imenu zasledovanja kratkoročnega dobička uničuje biodiverziteto in že tako ranljive ekosisteme. In to je v bistvu razvoj, ki ljudi vidi le kot potrošnike, naravo pa kot potrošno blago. In to je razvoj, ki v morski obali vidi samo donosno lokacijo za gradnjo luksuznega hotela, v gozdu recimo pa oviro za gradnjo avtoceste. Ali je to res razvoj, kakršnega si želimo? Ja, jaz mislim, da ne. Verjamem, da ne. Zato vas še enkrat pozivam, oddajte svoj podpis za razpis referenduma proti zakonu o vodah in nam pomagajte zaščititi naše pitne vode in recite ne tej politiki betoniranja.